Tori Sekakor, jaz pa kolegi, ki smo, trije duhovniki smo na ognišču, na uredništvu ognišča, pa eden ta testenjak je na radio ognišču, torej na teh medijih smo štirje duhovniki, vse drugo delajo laiki. Ampak mi vemo, da je to, kar smo kot duhovniki hoteli oznanjati evangelij, da se to lahko dela na različne načine. Eden najbolj učinkovitih je ravno to, če lahko govoriš velikemu številu ljudi, torej jih dosežeš, to je ravno radio ognišče, pa tudi recimo časopis. Ne, mi vemo, da je recimo časopis ognišče, berejo 223 tisoč bralcev. Torej naklada je seveda manjša, je 60 tisoč, nekaj če 60 tisoč, ampak vsako ognišče berejo poprečno po štirje ljudje. Torej, to je eno tako masovno sporočilo, s katerim kot duhovniki dosežemo in lahko oznanjamo evangelij. Drugo pa je ravno ta radio, ki je ima to prednost, recimo dobro, radio ni treba plačati, radio lahko poslušaš tudi, ko delaš kaj drugega, ne, recimo gospodinje, če kaj pospravljajo, kuhajo, lahko poslušajo takrat tudi radio. In vemo, da s tem jih torej, dajemo neko duhovno hrano in jaz sem Bogu hvaležen, da mi je dal to možnost, čeprav so tisti časi, ko smo začeli, bili hudi in težki, da smo začeli s tiskom, s temi mediji, s knjigami in da smo potem lahko tudi začeli z oznanjevanjem evangelija preko radija. Ker vemo, da je to sredstvo, ki najbolj doseže največje število Slovencev, ne samo doma, tudi v tujini, kot se že omenil, imamo preko interneta, lahko po celem svetu, tisti, ki imajo internet, lahko dobijo radio ognišče. V Evropi imamo tu satelitsko oddajamo na satelitu in zato lahko preko satelita dobijo ali pa recimo, če imajo televizijo kabel, to je satelitsko, tam lahko se priključijo. Tako da je to res idealno, niti sami ne vemo recimo, kolikim ljudem lahko pomagamo do ene bolj žive vire ravno s temi sredstvi.